Danaja Aleksandar. Jagoda. Pa Jagoda Aleksandar. Rad bi vam pokazal en trik, kateremu se reče teleportacija. Danaja, ne? Rad bi te v bistvu prosil eno stvar, da bomo vzeli to šaličko. Ok, vzemi šaličko, pa vzemi ta papir. Super, pa je očisti. Pod spodi okol vse. Cool, super. Pa še tole očisti. Tako. Super, pa še očisti to. Pokrov, ja. Pa bomo dali pokrov nekako takole gor. Stegno, tako, ja. Pa sem pa delno roko gor, drugo roko gor. Drži tak, drži tak. Jagoda. Okay, bomo vzela dva sladkorja. Vzemi sladkor, pa potresi, potresi, potresi. Če? A pa ne, bomo vzela en sladkor, ok? Bomo vzela en sladkor. Daj tak roko, tak daj roko, tak malo naprej. Pazi si to. Si bom ves ta sladkor stresil noter in mi sam tak drži, da ne bo mi sladkor čez pada čez roko, ok? Bom ves ta sladkor stresil si noter v roko, ok? Malo še po tvoje roke šlo, ni problema. Pazi si to. 3, 2, 1. Sladkor je izginil, ampak se je v bistvu teleportiral. Digim pokrov? Ne. Ale, ne gremo. Kom, zdaj si bi lahko vpraškalo. Val pa? Mart. Mart. Jaz imam s seboj komplet kart in te karte so zelo posebne, zaradi tega, ker to so karte od hudiča. Lahko vidi, da potrdite, da so vse karte različne, pa si eno izberi, katerokoli. Vzemi ven. Super, zapomni si jo, pokaži še misli na karto. Gledaj mene v oči. Gledaj mene v oči. Ok, misli na imam. Daj karto nazaj gor. Super. Bomo vzela tvojo karto. Zdaj boš videl, kako bo karta šla noter. Gledaj mene v oči spet. Daj gor na karte prst, skoncentriraj se na svojo karto, imaš? Počasi bomo zdaj šla, počasi. Viš, da se karte dejansko so se malo premaknile. Misli na svojo karto. Ena karta je skočila ven. Če bi bila sedaj to tvoja karta, bi bil presenečen? Ne. Moj bog, to je ta karta. Moj bog. Zdravo, Alenka. Zdravo, Alenka. Kako si? Odlično. Odlično. Viš, kam sem te zvabil, en rov. Mene je strah. Sem videl, da si pač fenica teh strahot in maskot in ne vem česa vse. Imam s seboj v bistvu kartice. Tega poznaš? Freddy Krueger. Bro, super. Pa tega poznaš? Jigsaw. Pa bom jaz nekako tako štel dol, karakterje, pa jaz hočem od tebe, da rečeš kjerkoli želiš, stopke. Stop. Ti dam toliko roko, pa del na roko gor. Drugo gor, tak drži tak, ok. Poglej ga. Ok. Po moje najbolj, da se eksperiment začne. Ja. Gledaj mene v oči. Lahko mi pokažeš, katerega si izbrala. Klovna. Ja. Pa če ga zakurjava, okay. Pa bomo vzel ta pepel. Pa če si potresem gor ta pepel gor na roko. A vidiš, da se dejansko gor na moje roki nekaj spisuje? Še klovan! Noro!